Meni je čist noro, da je to celotna cena za izpit v Los Angelesu. Je nekaj, kar bo verjetno zvenelo ful, nenormalno čudno in noro. Živjo, moje ime je Barbara in pred kratkim sem končno naredila izpit v Los Angelesu, kjer trenutno živim. Predtem sem bila vedno brez avta in brez izpita in obsojena na javni prevoz, ki je precej drugačen, kakor smo ga navajeni v Sloveniji. Predvsem zna biti čuden in včasih tudi nevaren, tako da je bil že skrajni čas in sem se odločila, da naredim en video o tem in vam povem, kako je potekal tukaj izpit za avto, koliko je vse skupaj stalo, kakšni so zdaj moji stroški in kaj so bili največji izzivi pri opravljanju izpita. Začnimo s prvim delom. Na začetku narediš teoretični izpit. Kdo bi si mislil? Za razliko od Slovenije ne delaš prve pomoči in ne hodiš na predavanja prve pomoči, niti ne rabiš hoditi na predavanja za teoretični izpit, kakor recimo v Sloveniji. Za CPP moraš opraviti, mislim, da je 24 šolskih ur. Tukaj tega ni. Med drugim so zdaj v zadnjih letih tudi uvedli to, da lahko izpit opravljaš na spletu. Vem, da se sliši, kakor da lahko easy goljufaš, ampak ko se prijaviš na izpit, moraš vklopiti kamero in mikrofon, da se vidi, da si sam v sobi, da se ne pogovarjaš s kom, da moraš zapreti vsa ostala okna, preden ti sistem lahko sploh zalaufa. Sicer je ta sistem precej nov zaenkrat, tako da sem imela kar precej težav, da sem se sploh prijavila. Mogla sem vzeti drug računalnik, zaradi tega, ker je bil moj prestar in ni podpiral tega sistema. Cela kolombocija, ampak ful primerno, zaradi tega, ker plačaš $35 za to, da opravljaš izpit v udobju svojega stanovanja. Sicer seveda lahko greš na DMV, kar pomeni Department of Motor Vehicles. Te stavbe so znane po tem, da tam zgubiš povprečno 3 ure svojega življenja, ko čakaš, pa še nadaljnjih 7 let življenja, zaradi tega, ker je pač vse toliko zanimivo. Sam izpit je bil precej lahek. Jaz sem si izposodila v knjižnici kalifornijski priročnik za varno vožnjo ali kaj takega in v bistvu, če greš enkrat čez to knjigo, pa si malo pol pogledaš, že lahko opraviš izpit, lahko se samo 3-krat zmotiš pri 3 vprašanjih. Vprašanja so tako, kot pri CPP, znajo biti malo taka varljiva, da misliš, se to je pa simpel. Potem pač oddaš odgovore in počakaš na rezultate. In ko ti dobiš rezultate, je na vrsti druga stopnja. Druga stopnja vozniškega izpita v Los Angelesu je nekaj, kar bo verjetno zvenelo ful, nenormalno čudno in noro. Takrat pa moraš iti na ta DMV in ti preverijo vid in te fotkajo in ti izdajo papir, list papirja, s katerim ti lahko voziš na cesti. Sicer samo v spremstvu nekoga, ki ima že 5 let vozniški izpit, ampak ne rabiš nobene šole vožnje. Tukaj sem prehranila jaz ogromno denarja. V primerjavi s Slovenijo, recimo, ti rabiš minimalno 20 ur z inštruktorjem in ure so zdaj €40 na uro. Tukaj ti ne rabiš nobene šole vožnje, sicer lahko se vpišeš, ampak tukaj so pa ure nekje $140–150. Jaz sem se vozila s prijatelji, morajo imeti izpit v tej zvezni državi, se pravi Kalifornija, da lahko te spremljajo, ampak to niso šolani inštruktorji vožnje, to so samo navadni državljani, ki po njihovih najboljših močeh ti v bistvu povejo, kaj narediti, ampak praktično se pa naučiš voziti sam, kar, super, prihraniš denar, ampak je bilo pa ful stresno na začetku, zaradi tega, ker je neoznačeno vozilo, navadno vozilo, sopotnik nima pedal, ne more ukrepati, če pride do česa. Ne samo to, ampak promet v Los Angelesu je eden izmed najbolj nevarnih in najbolj divjih v celi zvezni državi. Mislim, da so slabše samo še nekje v Floridi, pa New York seveda. Vsi vozijo kot podivjani. Ko da sem si kupila jaz tablice, ki sem jih nalepila na avto, ki označujejo, da sem voznik začetnik. Kar se je izkazalo za še bolj nevarno, ironično, zaradi tega, ker smo si začeli siljevati in prehitevati na nevarnih delih, ker niso hoteli biti za mano.
sem sčasoma te tablice vzela dol, zaradi tega, ker sem ugotovila, da ljudje okoli mene naenkrat ne vejo, kako bi vozili in reagirali in se spravljajo mene in sebe v nevarne položaje, ko me prehitevajo na res čudnih ovinkih, samo zato, ker nočejo biti za mano 5 sekund. Tako da, ja, večkrat sem doživela kakšne take situacije, ko sem se samo za glavo držala, res ne vidim poante, ampak okej. Tretji del izpita, ko voziš, ko ti narediš teoretični izpit, se lahko že isti dan prijaviš za praktični izpit. Seveda to, če imaš ti opravljenih že dosti ur vožnje ali pa če si navajen vožnje po večjih mestih, ni panike. Ampak jaz osebno sem vozila 2-krat na teden, nekje mesec pa pol, probala sem voziti v veliko različnih pogojih, zaradi tega, ker sem hodila biti samozavestna za volanom, preden sploh grem delati izpit, zato ker sem ga hodila narediti prvo. V bistvu sem vadila vse možne scenarije, se pravi paralelno parkiranje, pa garažne hiše, pa gorske ceste, pa vožnja v dežju, vožnja po noč. Pač praktično vse, kar ti vadiš z inštruktorjem v navadnih šolah, sem probala povaditi. Pogledala sem si na spletu, kaj ponavadi testirajo na šoli vožnje, da sem potem lahko se na to pripravila. In sam izpit je v bistvu bil 20 minut dolg. Opravljala sem ga 26. decembra 2023 in naredila sem nekaj napak sicer, ampak ne to spet velikih, da bi bil problem. Sicer lahko greš 3-krat delati izpit, preden moraš počakati še nekaj tednov. Ni tako, kot v Sloveniji, da če 3-krat padeš, moraš iti CPP še enkrat delati. Če 3-krat padeš, moraš počakati nekaj tednov, preden se lahko spet prijaviš in seveda pač to pomeni, da moraš malo več še voziti. Ampak jaz sem res hotela biti 100% prepričana v to, da bom prvo naredila, preden sem se sploh prijavila na izpit. Ampak moj glavni cilj za 2023 je bilo to, da si dobim vozniški izpit končno v Los Angelesu, zaradi tega, ker brez res ne morem več. In potem ti izdajo tak list papirja, ki je tvoja vozniška, dokler ne pride dejanska kartica po pošti. Stalo me je samo tistih $35, ko sem plačala za teoretični izpit. Stroški seveda so narasli. Avto imeti je strošek. To so meni celo življenje govorili doma. Imeti avto je strošek in je. Na srečo, hvala Bogu, zaenkrat si eno gospodinjstvo deli en avto. Tako da se stroški porazdelijo med več ljudi. Ampak trenutno pa največji strošek, ki je prišel s tem, je bilo zavarovanje za avto. Tukaj plačujem trenutno $210 na mesec, ker sem voznik začetnik, teoretično, ker nisem državljan ZDA. To bo sicer šlo čez pol leta dol, če bom pridna, seveda, če nimam nobene kazni, če nimam nobenih nesreč, ampak to je trenutno največji strošek, ki pride s tem. Bencin tudi nekako, mislim, bencin je vedno strošek, ampak spet imam srečo, da ta avto, ki ga imamo, je hibrid. Jaz se jočem, ko pogledam primerjavo porabe za kakšne avtomobile, ki sem si jih nagledala, da bi jih imela, v primerjavi s tem, kaj imam zdaj. Tako da verjetno se bom raje odpovedala kakšnemu malo boljšemu avtomobilu, pa prehranila na bencinu. Kljub temu, da se skozi preganjam okrog zdaj s tem, ko imam izpit, še vseeno ne rabim veliko konstantno tankati. Zdaj tukaj cene bencina so, zdaj odvisno seveda od firme črpalke pa od lokacije črpalke, ampak povprečno to, kar tankam jaz, je $4.60 povprečje. Včasih je 4,50, včasih je 5, pač nekje vmes. In to je na 3,8 litrov, pač gallon, kar je nekje €4,20 na 3,8 litrov. Za celoten tank dam nekje med $45 in $50. Ampak celoten tank me pa zdrži nekje 260-280 milj, kar je nekje 420 kilometrov. Včasih celo več, včasih malo manj, seveda odvisno, kje se vozi, ampak to je kar fenomenalno. To je kar super. Seveda potem je bil strošek še AAA, kar je $40 na leto. Ja, potem pa še pač vzdrževanje avtomobila, kar ta avto je trenutno skoraj 30 let že star. Investicija, ki se definitivno splača, tako da tudi če te stroški so prišli,
mi je vse, da jih imam, zaradi tega, ker tule v Los Angelesu je res ogromno enih predelov je, ko so dostopni samo z avtocesto in po teh avtocestah busi ne vozijo. Tudi ogromno je lokacij, kjer sploh ni več 10 kilometrov okrog nobenega javnega prevoza. Zgodilo se je že tako, da sem recimo imela šiht v enem drugem mestu in sem lahko samo do določene točke šla z avtobusom, potem sem pa mogla naročiti Uber ali pa Lyft, kar je bilo, ne vem, $25 za tistih 15 minut in pač se pol na koncu sploh ne obnese več iti delati v eno drugo mesto. Tako da to se mi je odprlo, plus ful sem bila omejena glede tega, kdo je bil pripravljen voziti kamorkoli, kdo je hotel iti tja, ke sem jaz hotela iti, katere dneve, ful je bilo usklajevanja. Počutila sem se res toliko nesvobodno, toliko nesvobodno, tako da zdaj, mi je odleglo, lahko se usedem v avto pa pičim gledati sončni vzhod nekje nekam, pa pridem nazaj pa pol grem na šiht. To je pač res mi fenomenalno, tako da raj nimam denarja na računu, pa vem, da lahko nekam grem, kakor pa da vidim te neke številke na bančnem računu, pa tule na postelji ležim cele dneve, pa se smilim sama sebi, zato ker nočem iti po 5. uri zvečer ven, zato ker je nevarno biti na javnem prevozu. In zadnji del tega videa je, kaj so bili največji izzivi pri opravljanju izpita. Največji izziv, ki še zdaj je majčken izziv, je priklapljanje na avtoceste. Tukaj so pospeševalni pasovi taki. Dejansko se končajo zelo hitro. Ne samo to, ampak povprečno imajo avtoceste nekje 4 do 6 pasov na vsaki strani, kar je 8 do 12 pasov v celoti. Vsak pas je hiter pas. Ni recimo, to je zdaj prehitevalni, to je hitri, to je počasni. Ne, vsi so isti, več ali manj povsod. In vsi vozijo dosti divje na avtocestah. Ni tako, kakor sem recimo v Sloveniji navajena, da ko se priklapljaš, se ljudje umaknejo, če imajo opcijo na prehitevalni pas, pa to ne. Tule se to res redko kdaj zgodi. Tule se noben ne umika. Največji problem je zato, ker varnostne razdalje velikokrat ni. Skoraj nobene, da bi se ti sploh stlačil lahko med dva avta. Tako da je vsakič je tako malo adrenalinsko doživetje priklapljati se na avtocesto, ker res ne veš, kaj bo. No, v glavnem pač to se je res nekaj za navaditi. Sicer mi gre že ful boljše, ampak prvič, ko sem se preklapljala. Adijo pamet, mislila sem, da se bom razjokala. Res moraš pohoditi, moraš plin, čim si na rampi, ni pardona, ne, takoj stisn, takoj pejti 130, moraš not preleteti 130, ker drugače zanimivo. Druga stvar, ki je bila precej zanimiva za navaditi se, je recimo to, da pri križiščih ti lahko greš desno, tudi če je rdeča luč. Se pravi, križišče, rdeča, oni imajo zeleno, ti greš lahko desno v rdečo. Moram paziti, da se ne razvadim, da pol ne delam tega v Sloveniji. Tretja stvar, oznake na cestah znajo biti res čudne. Ceste niso dobro jasno označene. Mičkene tablice. Včasih se ceste spremenijo iz enega imena v drugega, ali pa so stara imena na tablah za ceste, pa nova imena v GPS-u in ti reče, zdaj pa ti pejdi na levo na Rosemore in se moraš zapomniti, da je Rosemore v bistvu McManus. Ampak niso še spremenili table v zadnjih 6 letih. Četrta stvar, ki sem jo pa tudi že malo omenila, je pa to, da tukaj je nestrpnost do drugih voznikov ogromna. To je pa nekaj, ki se res bom zelo težko navadila. Se vsem mudi, pa vsi mislijo, da imajo oni prednost, pa da je njihov čas bolj pomemben, pa da so oni prioriteta. Kot sem omenila, varnostne razdalje skoraj da ni, tukaj res se vsak nalima en na drugega. In potem, ko probaš recimo zamenjati pas, 8 od 10 primerov se moraš uriniti, zato ker te noben ne bo spustil, ker noben noče biti za tabo, ne vem iz katere logike, ker so tako ali tako za drugimi avtomobili, ampak v glavnem pač, če se ne urineš, lahko čakaš ti 15 minut, pa greš čez 15 semaforjev, pa te noben ne bo spustil, ker te probajo nekako potem spsihirati, da ti voziš hitreje, da voziš to, kakor oni. Se pravi, da greš 20 kilometrov čez
omejitev v naseljih, kjer so ljudje in otroci in živali. Ne? In potem pač, če se ne vdaš, ne, se ti nalimajo za rit, pa ti trobijo, pa ti blendajo. Če ne pritisneš na gas, isto sekundo, ko je zelena, bam! Ogromno enih vicev je tudi na to temo. Pa najprej sem mislila, da ljudje pretiravajo, ampak ne pretiravajo. Ko recimo upočasnim, da spustim nekoga, ki hoče zamenjati pas, kako človek včasih kar ne ve, a bo šel, a ne bo šel, zato ker ne vejo, a bom pospešila ali ne. Pač vsem je toliko čudno, da nekdo na cesti jih spusti, ko hočejo zamenjati pas, da kar nočejo iti, ker niso sigurni in pa moram blendati ljudem, da pač pejt, pač zato sem pač imaš plac, spuščam te, dajem ti prednost, pejdi pred mano, vse bo v redu, sam dihaj. Tako da, ja, doživetje je, no. Res toliko enih zgodb se nabere, pa vozim manj kot en mesec, tako da vsega se da valjda navaditi, pač dejansko moraš vse samo vzeti v zakup, pa se čim manj sekirati, pa se ne pustiti napsihirati, pa ne imeti feelinga, da si v napoto ljudem. To je bilo najhujše na začetku, ker sem res imela feeling, da sem bila non-stop v napoto ljudem. Pač ti si del prometa, tako kot vsi ostali, imaš pravico biti tam in to je vse. Ok, to je to. To je video o tem, kako izgleda vozniški izpit v Los Angelesu. Predvsem sem ga naredila zato, da lahko končno kam grem, zato ker zdaj nekaj časa res nikamor nisem mogla. Res se veselim vseh izletov in kampiranj in dogodivščin, ki jih bom zdaj lahko imela, kar pomeni seveda tudi, da bo več videov. Jej! Ja, no, hvala, da ste tukaj. Sorry, ko objavljam enkrat na 4 mesece. Malo preveč stvari sem si naložila na krožnik in potem ne morem vse pohendlati. Se pa trudim. Pa hvala za ogled. Lepo se imejte. Čau!